Dober večer. V tokratni oddaji poročamo, da je projekt hidravlične izboljšave vodovodnega sistema v srednje Dolenjske dobil nov zagon. Novomeški župan je namreč podpisal pogodbo z izvajalcem del za izvedbo druge faze projekta. V termoelektrarni Brestanica bodo upravili zamenjavo plinske turbine. Projekt je vreden več 10 milijonov evrov. Z odprtjem novega sodobnega nordijskega centra pa postaja Planica pomembno športno-poslovno stičišče v tem delu Evrope. Najprej pa k pitni vodi. Projekt hidravličnih izboljšav vodovodnega sistema na območju srednje Dolenjske je ključen za prebivalce 5 občin. Že od leta 2007 je koordinatorka projekta Komunala Novo mesto. Kot smo poročali, prvi del projekta, izgradnja vodarn v Stopičah in družinski vasi, že poteka. Zadnji februarski konec tedna pa je novomeški župan Gregor Macedoni z izvajalcema del, podjetjema CGP in Malkom, podpisal pogodbo za izvedbo druge faze projekta, ki vključuje izgradnjo vodohranov in cevovodov. Gre za najpomembnejšo fazo, ki bo zagotovila kakovostno in čisto pitno vodo na območju občin Novo mesto, Šentjernej, Škocjan, Straža in Šmarješke Toplice. Zajema 39 km cevovodov, od tega bo 9 km novograden, 6 vodohranov in 6 prečrpališč ter eno novo črpališče. Verjamem, da s to novo infrastrukturo oziroma prenovljeno infrastrukturo zagotavljamo zanesljivo in kvalitetno oskrbo naših občanov s pitno vodo. A s tem podpis pogodbe še ni veljaven. Pravila na področju kohezijske politike so take, da je potrebno pridobiti še sofinancersko pogodbo, tako je tudi odložni pogoj veljavnosti na to vezan in ko bo ministrstvo nam predložilo sofinancersko pogodbo, s tem dnem tudi postane ta pogodba veljavna in gremo v izvedbo. Država v okviru dokumentacije, ki jo zahteva pred predložitvijo sofinancerske pogodbe, zahteva tudi podpisane pogodbe za izvajalce. Macedoni verjame, da bo ministrstvo sofinancersko pogodbo podpisalo v 3 ali 4 tednih. Pogodbeni rok izgradnje je sicer 450 dni. Projekt prihaja v pravem trenutku, je v podpisu dejal prvi mož novomeškega CGP-ja Martin Gosenca. Ta projekt pomeni za recimo temu območje, širše območje Novega mesta Dolenjske en velik zalogaj oziroma potencial za razvoj gradbeništva in posledično celega gospodarstva. Je to nizkogradniški projekt, katerih primanjkuje v tem času. Mi smo se sicer orientirali tudi v preteklem času na visoke gradnje, na tujino, na privatne investitorje, tako da smo ta upad na nizkih gradnjah dobro nekako prestali ali pa nadomestili. Je pa na trgu čutiti že veliko pomanjkanje posla in posledično nizke cene. V CGP-ju so veseli, da bodo s partnerjem, podjetjem Malkom, večino del izvedli sami. Natančna razdelitev del pa je še stvar dogovora. Tudi videti, katera dela recimo moramo delati s kakšnimi specialnimi partnerji, recimo varenje cevi in podobno, tako da to je še v sklopu dogovora. Ta projekt je za našo firmo zelo pomemben. Predvsem nadaljevanja del na nizkogradnji, kjer je v tem obdobju pomankanje, veliko pomankanje del. Nasplošno pa je v gradbeništvu čutiti v letošnjem letu manjši obseg del, kjer je konkurenca ostaja v bistvu ista in se pozna na cenah, kjer se za nizke, vsaj po našem mnenju, podcenjene vrednosti izvajajo projekti, in dvomim v kvaliteto teh projektov, ki se bojo lahko izvedeli. Moram priznati, da je ta projekt, da so cene korektne, poštene in upam, da se bo tudi v določenem času, ki je za to pogodbo predviden, izvedla. Predvsem je dobrodošlo, da so dobili posel v lokalnem okolju, dodaja Gosenca. V lokalnem okolju imamo največ svojih lastnih surovin, kamnolomov, betonarn, asfaltne baze, tukaj smo zrasli, tukaj imamo zaposlene ljudi, zaposlujemo 600 ljudi in je največje veselje velike projekte uspešno in jih uspešno zaključevati v lokalnem okolju. Z vidika komunale kot prebivalca je ta projekt, kot podarjamo, že skozi eden ključnih projektov in edini v zgodovini komunale tako obsežen in tako pomemben.
Predvsem ta drugi del, ki se bo začel izvajati, upam, da v kratkem, je ključen za zanesljivost oskrbe s pitno vodo. Saj vemo, da je ogromno omrežja dotrajanega, ker pomeni ogromno defektov vsakodnevno, ki jih moramo potem popravljati in seveda je so naselja zaradi tega brez vode. Če drugi, poglavitni del projekta še čaka na začetek izvedbe, pa prvi del, ki vključuje izgradnjo vodaren v Stopičah in Družinski vasi, že poteka. Sicer se dokončujejo še PZI, dokumentacija, na sami vodarni jezero je ugotovljenih nekaj geoloških sprememb na pam projekta, kar pomeni, da se v tem delu projekt spreminja, torej potrebno bo pilotiranje na enem delu, kjer je vodonosnik, bo pa to kljub vsemu tej spremembi rok se upošteval, torej nabavila se že vsa oprema in pa začne se zdaj v kratkem že s čisto gradbenimi posegi. Na jezeru je že dokončan most preko potoka Toplica, ki zagotavlja potem transport do vodarne z vsemi stroji. Na jezeru se potem začnemo naprej z postavitvijo objekta in potem montažo opreme. V Stopičah pa se začne s konkretno gradbenimi deli. Vrednost del prvega dela, torej na obeh vodarnah, je ocenjena na približno 4 milijone evrov. Torej zapade približno 14 milijonov na drugi del investicije, torej cevovodo in vodohrano. Čeprav je skupna operacija po zbranih ponudbah, to pomeni za vodarne, cevovode in vodohrane, za PR in pa za nadzor suma sumarum skupaj 22 milijonov. Od tega je 18 milijonov upravičenega dela, le od tega potem od nekaj več kot 15 milijonov sofinancira kohezija 85% in pa 15% država. Ostalo pa seveda neto znesek in pa DDV, ki se potem poračunava, pokrivajo občine, ki so v projektu. V CGP-ju sicer trenutno delajo s polno paro, njihov letošnji načrt je 100 milijonov prihodkov, desetino teh pa želijo ustvariti v tujini. Med domačimi projekti so v ospredju. Avtocesta Draženci-Gruškov je razvojno-kontrolni center Krka, hotel Interkontinental Ljubljani, razne šole, delavnice in tako naprej. Pravega optimizma v gradbeništvu sicer še ni čutiti, dodaja Skube. Cene padajo in mislim, da se pojavlja nelojalna konkurenca oziroma neke vrste dumping. To se pa pozna na kvaliteti. A v primeru hidravličnih izboljšav so cene poštene, poudarja Skube, tudi rok ni vprašljiv. V teh dneh bodo določili še časovni načrt in faznost gradnje. Torej, da določimo tiste odseke, ki se bodo začeli prvi. Seveda delo se bo istočasno cevovode in pa objekte. Bo pa prioriteta z vidika komunale, da prvo rešimo tiste cevovode, kjer je največ vsakodnevnih okvar. Z uresničitvijo projekta bo do kakovostnejše pitne vode prišlo približno 45 tisoč prebivalcev petih občin, ki jih oskrbuje komunala Novo mesto, poleg tega pa bo to tudi velika pridobitev za gospodarstvo. Še ostajamo v gradbeni panogi. V termoelektrarni Brestanica se pripravljajo na zamenjavo plinske turbine. Na mednarodnem razpisu je bil za dobavitelja glavne tehnološke opreme izbran Siemens. Gradbena dela pa bo opravilo podjetje CGP Novo mesto. S to okolju prijazno modernizacijo bodo zagotovili zanesljivost oskrbe Slovenije z električno energijo. Naloga Brestaniške elektrarne je, da ob sesutju katerega od elektrosistemov ali ob potrebi povečanju oskrbe v 15 minutah poskrbi za energijo. To pomeni, da mora turbina dobiti polno moč v pičlih 13 minutah. Ta elektrarna je tudi zanesljiva rezerva za oskrbo nuklearke, kar zagotavlja varno ukrepanje ob morebitni nezgodi. Ponudnika so iskali z mednarodnim razpisom. Ponudbo smo prijeli, to je bil General Electric, Rolls-Royce oziroma Centrax, angleški dobavitelj, in konzorcij Siemens Slovenija in Siemens Švedska. No, na koncu, po evaluaciji vseh prijetih ponudb, smo izbrali družbo Siemens. Gre za dobavo plinske turbine, industrijska izvedba. Ostale dva ponudnika, General Electric in Centrax, sta ponujala tako imenovano aeroderivativno tehnologijo. To so v bistvu speljanke iz letalskih motorjev,
ki je ravno tako bila sprejemljiva za naše potrebe tercijalne regulacije, vendar je pač na koncu cena bila tista, ki je odločila v prid Siemensu. Izbrana tehnologija deluje na plin in kurilno olje ter omogoča tako imenovani temni zagon. To je zagon v breznapetostnem stanju. Tako mora biti namreč opremljen vodilni ponudnik sistemskih storitev tercijalne regulacije v slovenskem elektroenergetskem sistemu, da ukrepa v 15 minutah od telefonskega klica za aktivacijo. Lani so na zahtevo Elesa 47-krat zagnali turbine za potrebe tercijalne regulacije. Kolikor ne bi šli v zamenjavo teh plinskih blokov iz leta 1975, je samo vprašanje časa, kdaj bi kot vodilni ponudnik tercijarne regulacije v elektroenergetskem sistemu Republike Slovenije to vlogo v bistvu znižali. Da bi v poslu lahko sodelovalo tudi domače gospodarstvo, so razpis razdelili na 4 lote. Dokaj podarimo, zdaj imamo 2 lota v bistvu zaprta, to je lot 1 za dobavo glavne tehnološke opreme, to je generator, turbina, dimnik, potem lot 4, to so gradbena dela, lot 2 elektroopreme in lot 3 strojne komponente so pa še odprte in to, ki bomo videli potem, kakšna bo kompletna cena tega projekta. Skupaj je ocenjen na 35 milijonov evrov. Že podpisani pogodbi za 2 lota pa sta vredni 24 milijonov evrov. 70% potrebnih sredstev zagotavljajo iz lastnega poslovanja, manjkajočih 30% pa bodo pokrili s kreditom ob jamstvu družbe Gen Energija. Projekt bo bistveno prispeval k boljši ekologiji, in pa seveda k manjši porabi goriva, saj z povečanim izkoristkom se seveda ta sorazmerno zmanjša. Stare turbine bodo sčasoma ugasnili. Stoječe 3 turbine imajo skupaj moči 69 MW, torej bistveno bomo nadomestili teh 69 MW z temi novimi 52 MW. Za samo Brestanico pa moram še poudariti, da pač te turbine iz leta 1975 so na izteku tehnične življenjske obratovalne dobe, vse težje zagotavljamo potrebne rezervne komponente, drug moment je pa prav gotovo ekologija, ker te turbine pač ne ustrezajo več tem zahtevam EU standardov in je samo vprašanje časa, kdaj bi jih tudi iz tega razloga bilo potrebno zaustaviti. Dela začenjajo aprila, zaključena pa bodo konec leta 2017. Še zanimivost, ponudniki so se morali na razpisu prijaviti šifro in Siemensov slovensko-švedski konzorcij si je nadel ime Stenmark. Znanega smučarja nameravajo skupaj z našim Bojanom Križajem povabiti na odprtje te velike naložbe. Vrhunski šport je že dolgo tudi odlična poslovna priložnost, še posebej v povezavi s Planico, ki je v skakalnem športu svetovno uveljavljeno prizorišče. Z novim nordijskim centrom se odpirajo številne dodatne možnosti. Ali lahko v prihodnje postane tudi pomembno poslovno stičišče, je bila osrednja tema pogovora Planica povezuje, ki sta ga družno pripravila evropska poslanca Franc Bogovič iz Slovenske ljudske stranke in Igor Šoltes iz skupine Zelenih. Zakaj ne bi narava, turizem, lokalna skupnost in šport delovali na isti frekvenci, je bilo eno ključnih vprašanj omizja. To je tudi ključno za ustvarjanje dodane vrednosti novih delovnih mest. In z novim nordijskim centrom na obrobju Triglavskega narodnega parka ima Planica vse možnosti, da že ustvarjeni priznani športni blagovni znamki doda še nov poslovni model. Mislim, da brez tega tudi ne bo šlo, ker brez tega pristopa tudi podjetniškemu, ne, ki lahko z roko v roke sodeluje z seveda tudi turizmom, z nacionalnim parkom in pa se z lokalno skupnostjo in gospodarstvom. Vse to lahko pripomore k temu, da postane to tudi izjemna priložnost, ne samo za ta kraj, za to dolino, ampak za mnoge, ki želijo sodelovati v tem razvoju blagovne znamke, ki lahko pomeni pomemben doprinos tudi k dviganju narodnega, če rečem, GDP-a, se pravi narodnega dohodka. In seveda, včasih je malo začudenjem gledati, kako obstajajo stvari, kako obstajajo ideje, vendar niso povezane. In ravno zato se mi zdi pomembno
reči, da Planica je taka priložnost, tak center, ki ni obremenjen z drugim kot svojo lepoto, ne? In svojimi priložnostmi, zakaj ne bi bil torej simbol združevanja. Če smo tudi s pomočjo evropskih sredstev dobili Nordijski center Planica, je pomembno, da ta živi skozi vse leto. Zato pa je potrebno povezovanje vseh akterjev, so se strinjali udeleženci po sveta. Da bi ta blagovna znamka omogočila tudi delovanje, razvoj, prisotnost tudi skozi celo leto. Ker mislim, da smisel te doline in tega, kar se je zgodilo z Nordijskim centrom, je ravno ta prisotnost, ki mora zagotavljati celoletni, ne samo turizem, ampak celoletno prepletanje po eni strani gospodarstva, turizma, lokalne skupnosti in pa med čezmejnega sodelovanja. A v Sloveniji pri uresničevanju teh ciljev pogosto vero predstavlja slovenska zakonodaja, je še dodal Šoltes. Evropska unija spodbuja predvsem športni turizem, kolesarstvo, pohodne poti v zavarovanih območjih in ruralni turizem. V letu 2015 je bilo za sofinanciranje turizma namenjenih 9 milijonov evrov. Sicer pa za slovenske Alpe veliko priložnost predstavlja nova strategija Evropske unije za alpske makroregije, ki je bila v začetku leta lansirana prav v Sloveniji. Smo edina država članica Evropske unije, ki sodeluje kar v treh od štirih makroregionalnih strategij. V Podonavski, Jadransko-Jonski in pa v Alpski, poleg teh treh imamo samo še Baltsko. Alpska je najmlajša, bila je potrjena na svetu konec lanskega leta in Sloveniji kot prvi je bila zaupana čas, da predseduje v letu 2016. V okviru alpske makroregionalne strategije ravno kar določamo in se pogovarjamo, kdo bodo tisti, ki bodo vodili posamezna vsebinska področja, govorimo o devetih vsebinskih področjih, enega od teh je prevzela koordinacijo tudi Slovenija, in sicer na področju ekološkega povezovanja. Po prepričanju Bogoviča je treba še bolj natančno določiti gorska območja, vzpostaviti posebni evropski sklad za gorska območja v finančni perspektivi po letu 2020 in še intenzivneje usklajevati politike v gorskih področjih. V Evropskem parlamentu zelo veliko zavedanje pomembnosti varovanja okolja. Gorska območja so vir pitne vode, Alpski svet je praktično vir pitne vode za nekaj več kot 100 milijonov ljudi in veliko govorimo o prihajajočih klimatskih spremembah, ki se odražajo tudi in vplivajo na ta gorska območja, tako da je po eni strani velika zaskrbljenost in tudi iskanje rešitev na te izzive, po drugi strani pa se preko tako kmetijskega denarja, ki je v okviru programa Evropske skupne kmetijske politike, kakor tudi znotraj kohezijske politike, cela vrsta priložnosti tudi za koriščenje evropskih sredstev v ta namen. Najlepši primer v praksi pri nas pa je prav Nordijski center Planica, ki je zgrajen predvsem z evropskimi sredstvi in če mi vemo, kaj hočemo, če imamo takšno operativno ekipo, kot je danes predstavil Jelko Gros tu v Planici, potem se zgodijo tudi velike stvari. Mi smo sami odvisni za svoj razvoj in prav, da se tega zavedamo in hkrati tudi za malo več samozavesti in vere vase to tudi odjavimo. Sicer pa Planice, kot jo imamo danes, ne bi bilo, če ne bi imeli evropskih sredstev, je potrdil direktor Planiškega zavoda za šport Jelko Gros in dodal, da je Planica tudi kraj dobrega počutja, saj samo športom ne more preživeti. Pa lahko v prihodnje Dolina skakalnic postane tudi dober poslovni model. Mi imamo se prav dva športa, ki jih tukaj gojimo, se prav smučarski tek, smučarske skoke. Poleg tega smo mogli v tem centru, zato ker naloga naša je, da sami preživimo brez javnih sredstev, je pa, da s turističnimi produkti tukaj ustvarimo še preostanek prihodkov. To se pravi, mi moramo po domače povedati tam bliz 400 tisoč prihodkov dobiče od turizma. Šport sodi med eno najbolj razvitih gospodarskih oblik, a ne? Ampak to ne zaradi tega, ker je Michael Jordan tok pa tokrat vrgo na koš, pa ki tako dobro pogodbo dobil, ampak zato, ker je Nike prodal tok copat z imenom Michael Jordan in tako se tudi v Sloveniji nove priložnosti odvijajo, da recimo novo blagovno znamko razvijamo na temo Planica v tej smeri. Planica je blagovna znamka, ena najbolj prepoznavnih blagovnih znamk v Sloveniji in vemo, koliko kakšne
nacionalke vlagajo v gradnjo blagovne znamke. Blagovna znamka Planica se je gradila 80 let, takrat se je začel skakalni šport tu pod Poncami in danes mislim, da prav blešči v polnem sijaju in je pravi integrator za vse, ki se lahko zberejo, zberemo v Planici in od tu širimo to pozitivno energijo in verjamem, da bo Planica zelo pozitivno vplivala na razvoj celotne Slovenije, ne samo tu v Tamarju. Nekdanji svetovni prvak v smučarskih skokih Franci Petek je poudaril vlogo, ki jo ima Slovenija že od nekdaj pri razvoju skakalnega športa po vsem svetu. Slovenci smo skozi celotno zgodovino tega športa narekovali tempo njegovega razvoja. Eno ključnih vlog pri tem je imel Janez Goriše, konstruktor planiške velikanke in oče smučarskih poletov. Od lani pa tudi častni občan občine Šentjernej, saj njegove korenine izvirajo iz Dolenje Stare vasi. V Planici se je tako prvič skočilo prek 100 in prvič letelo prek 200 metrov. In pomembno je, da kulturo smučarskih skokov gojimo tudi naprej, saj lahko predstavlja glavni simbol Slovenije v svetu, dodaja Petek. Pa se poleg skakalcev tega dejstva pri nas dovolj zaveda tudi širša javna sfera. Jaz mislim, da zmeraj bolj. Da niti ni treba preveč prepričevati ali pa ne vem, kakšnih velikih debat okrog tega. Jaz mislim, da je to dejstvo in na nas je, da v bistvu nekako gradimo in vzdržujemo to kulturo Planice, da znamo razložiti oziroma obesediti tista vsa sporočila, ki jih prinese Planica, ne samo en kraten dogodek na leto, ampak tukaj je veliko, veliko sporočil, ki nekako opisuje lastnosti nas Slovencev. Zavezani smo k varovanju naravne in kulturne dediščine, hkrati pa moramo mladim omogočiti prihodnost v gorskih območjih. Danes smo tu zato, da prikažemo, da je s delovanjem in voljo to možno, pa je Bogovič odprl drugi del posveta, v katerem so bili podani praktični primeri dobrih praks sožitja narave, kulturne dediščine, turistične ponudbe in trajnostnega razvoja. Martin Šolar, direktor WWF Adria in nekdanji direktor Triglavskega narodnega parka, je predstavil primer modela razvoja blagovne znamke Triglavski narodni park. Park letno obišče med 2 in 2,5 milijona obiskovalcev. In prav turizem v parkih danes predstavlja priložnost za razvoj, je poudaril Šolar. Mi moramo vedeti, da v Julijske Alpe ljudje kot turisti hodijo že 100 in več let, pa takrat ni bilo parka, kjer imamo Bohinjsko jezero, Dolino Soče, Planico, Vršič, Triglav. Ljudje prihajajo. Zdaj seveda že 35 let, ko obiskujejo te točke, prihajajo v Triglavski narodni park, takrat je bil ustanovljen in na nam je, da to izkoristimo. Ljudje so tukaj, dajmo jim pokazati nekaj zanimivega, hkrati jih pa tudi dajmo naučiti, da bodo njih njihove motnje ali pa, da bo njihov obisk imel kar najmanj posledic. Pozitivne izkušnje in dobre prakse pri sodelovanju z lokalnim prebivalstvom in turistično ponudbo celotnega območja, ki sodi v Naturo 2000, pa imajo v Kozjanskem parku. Gre za enega najstarejših zavarovanih območij v naši državi, kjer imajo razvite številne dobre prakse, med katerima sta najbolj uveljavljena praznik Kozjanskega jabolka in blagovna znamka sožitje Kozjanski park. Kozjansko je taka mehka pokrajina in ljudje so odprti in gostoljubni ljudje. Mi smo veseli obiska. Zdaj, moram reči, da se nam obisk v zadnjih letih povečuje. Upam se celo reči, da Kozjansko postaja in, kot se temu reče. Skratka, skozi obisk obiskovalce, če jih pravilno opremimo z informacijami, če jim razložimo, kaj so prednosti enega tega zavarovanega območja, kje lahko te prednosti zaužijajo in kje jih lahko užijajo, verjamte mi, da se z veseljem vračajo nazaj. O primeru odlične promocije Slovenije na lanskem sejmu Expo Milano pa je govorila generalna komisarka Jerneja Lampret. Se pravi, pol leta dogajanja, 184 dni natančno, 300 dogodkov na slovenskem paviljonu, 1,6 dogodka, če malo statistično pogledamo na dan, potem več kot 1000 podjetij, od tega 600 takih, ki v Milano pravzaprav nikoli ni prišlo, ampak so sodelovali v elektronski platformi, ki je bila tudi na voljo v okviru Expo Milana, potem 1,75 milijona obiskovalcev,
ki je vstopila v slovenski paviljon. Slovenija je majhna, zato je treba privabiti tujce. Projekt Expo je bil primer, kako lahko s povezovanjem pridemo do dobrih rezultatov. Saj je pomembno, da imamo pred očmi vedno skupen cilj, je še izpostavila naša sogovornica. Da je povezovanje ključno, je poudarila tudi direktorica mlekarne Planika Anka Lipušček-Miklavič in zbranim predstavila model vzpostavitve mlečne verige v Posočju in Slovenskih Alpah ter proces uveljavitve blagovne znamke Tolminc. Prav to vrstne srečanje, kot je bil pogovor na temo Planica združuje v Tamarju, so priložnost za oblikovanje zamisli in krepitev prizadevanj za čim bolj učinkovito črpanje evropskih sredstev. Sta zadovoljno ugotavljali organizatorja dogodka, evropska poslanca Igor Šoltes in Franc Bogovič. Omizje so zaključili s pobudo v Nordijskemu centru Planica, da postane središče povezovanja ljudi, narave, športa, turizma in kulture z lokalno skupnostjo. Čezmejnimi regijami in lokalnimi ponudniki tradicionalnih izdelkov. Toliko smo vam pripravili v prvi marčevski vdaji. Gospodarskih vsebin pa ne spreglejte niti na spletni strani www.vaskanal.com. Lahko noč.